Dobro dan, danes se gre v Epicenter 22 in se dela vlog, to je v Mariboru, ampak trenutno smo tukaj v Trojanah, ker smo izbrali malo krofe za druščino. Evo jih, hashtag not sponsored, ampak ja, to so krofi, ne, standard, ful dobro trojansko. V glavnem, zdaj gremo še do Maribora in se vidimo tam, ok? Stisnem te like. Bro, celo pot sem Iron Maiden poslušal. 3 ure vožnje, bro. Genko odpisuje pod plus. Crazy, oh my god. Osa od žena se na kamero. Ne moram reda, da mi Genko zaupo kamero. Se moraš misliti, da mi Genko zaupo kamero. To ni v redu. To ni v redu. A je tako. Kam ješ kar je list? Sploh si ni videl na kameri, da gač. Še enkrat. Najboljši vlogeri, ne? Ne. Zdaj, zmago sami, ima ste mogli verjetno besedo. V glavnem, zdaj smo tle, že par fanov je že hotla avtogram sliko. Tako ja, live, ne, cool. Odkrili so, da sem isti v resnici kot na kameri, tako da ja. Kaj pa če tvoj zloben brat dvojček prije? Se, to sem jaz, samo, ne povedal meni. Kaj pa če Denko prije? Pol se bom skril, ne. Leč, zdaj čakamo Jerryja in jaz ob 3 bom streamil, še 1 uro in pol do takratka, zdaj 1 in pol. Kolik caja si se vozil? 3 ure, nek tazga. Točno 3 ure. Pretty much. 10 smo šli. Jaz pa vafa sem zgrešila iz vas za Maribor. Se zgodi. Zapurala. Se zgodi. Ne vem, koliko se nas sliši, ampak zdaj gremo dol v Jerryju. Ok. Bum. Ni bet. Waffle, boste kaj rekli? Dobar dan, kako smo kaj gre? Dobar dan, spet se vidim, kaj rad bil v mojem blogu? Vlog sem, no ajde, no. Čau. Dobar dan, kako ste kaj? Gospodi Ure, najboljša prijatelja. Naš najboljši YouTuber, hvala li. Sam pogledajte, kuk nam je uroče, no, Jezus. Ja, mi smo mokri kuk oni. Dač. Bro, se čujemo. Se vidimo, ja. Dobro, ajde. O, te štenge so grozne. Jerry se napravlja. Lega, pa gledaj, da smo cel svoj stream dule naredili. Dobro dan, gospodajc. Jo. Kaj boste povedli? Nač. Rošta se na Denka, hvala lepa. Pa na mene tudi, hvala. Okej, Jerry Song. Po enem letu, legit se 1 leto poznamo. Da narediš kaj za me. Ne. Jerry! Zdaj snemamo. Ja, ne, mi smo tle v VIP roomu, ne. Imamo spaza. On je tako vsot. Ljudje mi pravijo, da moram na skrivaj narediti DNČ remix od tvoja komada. Kaj je škarje list? Goljuf, goljuf. Moker. Best of 3. Ja, Mr. Swazi bo imel photoshoot. Jaz držim pijačo. Sam enkrat ga bom shootil. To je to. Ne vem. Nekaj što pozo. Jaz rekel, da... Kva? Pozo. Ja, to kaj imaš svoj signature move. A ne ti pose. Moj signature move to je. Bi u kameru gledal. Evo, da slik, da slik. Slik je dovolj. Denko na podpis. Sve je lahko, sve je lahko. Podpis Jerry. Sem si pobaril lase. Lekom ima Funko Pop. Milijažen Pokemonov in ne vem česa. Boj se naročili meka, kar nimajo okusa, carsko. Jaz sem prej meka jedel. Zakaj? Zakaj bi to prostovoljno delil? In za koga je to? Za influencerje. In ti si... Eren od njih. Kje pa so te paketi? Pred tobo so. Čak, nazaj. Ok, zdaj bomo za brzko posneli en video in sicer Hide and Seek. Upam, da se bo kaj slišalo v njem. In ja, gremo, Lea DJ-a. Groga roka. Ok, let's go. Mi smo zdaj vstali. Na zdrave, Jerry. Na zdrave. Ura je like 9 in hello. To je ful čuden kot. Z obemi dvemi Jerryje pa Gijom smo tukaj v sobi bili. In zdaj gremo spet. Dirkaš?
drugo rundo, na epicenter spet malo. Sem jaz kaj prespal? Marsikej. Marsikej. Bil si first to fall asleep at boy sleepover, stari, to je. Ja, Jerry je prvi zaspal. Veste, kaj to pomeni? Evo nas, nedelja je, ura je 5:01. Zdaj gremo mi v kitajsko restauracijo, nas pelje lepo Jerry. What's up, Jerry? Jo. In neč, gremo nekaj malega pojest in pole se vračamo domov. V Mariboru je bilo lepo, ampak lepo se bo tudi vrniti. Evo, vrnili smo se lepo, vse ok, spet smo doma v Novi Gorici. Ja, in zdaj na naslednji dan od epicentra, torej je ponedeljek. Tle zunaj se je tako ulilo, upam, da ne bojo spet poplave, bro. Res, bro, jaz sem bil zunaj lihkar na kosilu in sem se vračil domov po najhujšem nalivu. Kot da bi se pozejdon razjezil na nas ali neki. Tako da upam, da ste vsi ok, ja. Če ne pa, epicenter je bil najboljši do zdaj. Dobre, jaz sem je tako bil šele zdaj na svojem drugem, ampak tudi drugi pravijo, da je to bil najboljši do zdaj. Sem ful vesel, da sem videl vse skupaj uživo spet, nekatere prvič, recimo videl sem prvič videl uživo, prav objel sem ga, tako sem bil vesel. Pa Jerrysona sem prvič videl uživo. Zdaj pa jaz rabim se spraviti dejansko zedite ta vlog, da mogoče še danes pride ven. Tako da stisnite like, subscribe in jednač, se slišimo.